Cenjene gledalke in gledalci, druga točka današnjih kasaških dirk v Ljutomeru. Pod pokroviteljstvom Murales Ljutomer, 11 nastopajočih, ki bomo pospremili še nekaj metrov do štarta. Poglejmo, zastavica je padla, kdo je najbolje po štarta. Odlično, Prince November z Jožetom Ostrcem. Čas je, da Prince November pokaže, da je vreden svojega imena. In da še drugič morda letos triumfira, bomo videli, ali bo to uspelo. Vodstvo je na drugem mestu že Diablo, na tretjem mestu pa Larisa z Mario Molehom tam. V ozadju za tisto tretje mesto težak boj. Lora je že povsem zraven z Francem Lovrenčičem, povsem blizu Larise in to še bo trd in neizprosen boj. Štartna številka 9, Lund diskvalifikacija. Štartna številka 9, Lund diskvalifikacija. Prince November pa v zadnji krog kot prvi. Diablo zraven, na notranji strani Larisa, Lora in Fauna, to je prva peterica. Potem tudi Desa ni daleč v ozadju, ostali pa nekoliko slabši štart. In Lund diskvalifikacija, to sem že povedal, zaenkrat pa še zmeraj nespremenjen vrstni red. Prince November na notranji strani, ob njem Diablo MS. To sta prva dva, v ozadju pa Larisa in številka 11, Cream Pie diskvalifikacija. Številka 11, Cream Pie diskvalifikacija. 1.18 pa prvi kilometer, to pa je vzpodbudno. Prince November ne popušča, Diablo je v njem, kdaj bo napadel Diablo, če sploh bo. Lora je tam že prebila tretjo pozicijo, ali vendar ne, Larisa se odlično drži na notranji strani, ne popušča. Franc Lovrenčič, številka 10, polona diskvalifikacija, številka 10, polona diskvalifikacija. Mi pa na finiš, Prince November še zmedno, na notranji strani, Diablo v njem, po zunanji strani Lora z Francem Lovrenčičem. Kdo bo tisti, ki bo uspešnejši? Diablo je izgubil stik z vodečimi. Ali Prince November ali Lora? Ali Lora s Francem Lovrenčičem? Vse kaže, Lora zmaguje tole dirko. Prince November drugi, Larisa tretja, Diablo četrti, Fauno peta, potem Ferrara AS.